Wąchat gor u chribe, Wąchat gorski zrak. Wyli z tysi winę, greba kutta krat. Kosła se spoznala, kopie blule pu. Spíš te gor u chrýbech, prímem za roku. Se spomni še ti zga dneva in jutranjih vseh meglic. Takrat sem te prvič videl, bila si kukr sonce na smejanih lic. Tika, še žena lovi noter, ker to da je ni slabo. Dobro. Zanima. Ja? Skupaj planike štela, hodila po vseh stezah. Smejala sva se in pela, tudi tam gor je dama hiter tekoča. Greva gor u hribe, vohat gorski zrak. Ven iz te sivine, greva kot takrat. Se spoznala, kuk je bilo lepo, spet te gor u hribeh, primem za roku. Ko prideva spet v dolino, kjer teče drugačen čas, Ne vprašaš, kje zdaj hodim jaz. Še doskrat sem šel v hribe, še doskrat je bilo lepo. Še doskrat gor tebe iščem in še doskrat mi je tako hudo. Greva gor v hribe, voha gorski zrak. Ven iz te sivine, greva kot takrat. Ko sva se spoznala, kolik je bilo lepo. Spet te gor u hribe, primem za roku. Nekoč pa tam sredi mesta, zaslišim en znan korak. Po sivem asfaltu stopa, mi srce ustavi, bil je točno tak. Ob kavi spomin na steze, ki skupaj sva jih našla. In nikdar ne bodo takšne vse, odkar si ti po svojih stezah šla. Greva gor u hribe, voha gorski zrak. Ven iz te sivine, greva kot takrat. Ko sva se spoznala, kolik je bilo lepo. Spite gor u hribe, primem za...
hribăr, primem zarocul. In so potem zgradili tudi tlele gostinski objekt, Mojčin don. Takrat je bila prva vlečenca v Kranjski gori preseka in tam je bil bife Mojca. In ko so postavili to žičenco na vrh vitranca, so rekli, tle mora biti en gostinski lokal in so un bife podrli in zgradili Mojčin dom. 58. leta, tam menih 8 let kasneje, pa dom na vitrancu, hotel dom na vitrancu. Dom je imel okrog 13 hotelskih sob, tle se je spalo. Kakor vidite, ima tle eno teraso, ki je bila po mojem, za moje oči, ena najlepših teras še vedno v Sloveniji. Tle je bil gost včasih še, tle, do tle, ka Mojčin dom seže, ne. Tle dole je bilo pa čisto in se vse na to stran vidi. Zdaj pa tle se zarašča, tle pa izginja, ne, gost, ne. No, potem je pa smučišče rato prenavarno za smučarje. V tistih časih se ni dal retrakirati, ker še niso imeli vitlov, ratrak in tako, in se je par ubil, so se naredili kucvi, ledeno je bilo in so smučišče zaprli, ker bi imel nekega voza. In potem so smučali iz Kranjske gore, hodili brez smuč, tlele gor po pancerih sem, na to teraso se sončat, ker je tlele 3-4 ure, ker na jugu obrnem del sonce kot v Kranjski gori, ne? In potem lepo nazaj dole. Ne? No, sej, zdaj to žalostno propada, imajo pa žičičari in občina vizijo narediti gondolo tle gora, ne. Tamle ne bi prišla na ta greben gondola, direkt z Kranjske gore in potem je bil tlele bike park, zletišče za zmajarje, letno senkaliče z vrhnika vitranca in vse te zadeve. Ne. No, to je ena taka mehna zgodovina, no, ampak takrat, ko je pa, kako se še smučalo, je laufal in Mojčin dom, in hotel na vitrancu, ne. Potem je pa Mojčin dom ratu odveč, ker ni bilo to kmeditle, ne, sam dom na vitrancu, ne. In Mojčin dom je potem propadel, tudi lesniki so se menali, neki privatniki so bili vmes, ko so ga imeli vizijo, da ga bo imeli za vikend, ne. In no, zdaj pa v teh časih, ne, je pa tudi Mojčin dom spet dobil tist, kar je bil prvotno. Prvotnega namena, ne, da je kot koča, ne. Gora, a ne, pa gremo od travnikov, velike, male mojstroke, tam je tista snežna, snežna zgodba. Potem je pa, tele imate greben, robidiče, pa kumhekova glava, veliki kumhek, tle za smreko je še škrpinjek. Je tudi en tak greben, zelo lep za prehoda, za tiste, ki ste bolj izkušeni, ki malo bolj znate, je to odlična tura, a ne, škrbinek, kumplekova glava pa potem dol. Mnogi pa že veste verjetno, da na nun strani pa Mavrinc in je tudi lepa tura iz Mavrinca pa gor na kumplekovo glavo. Ne. To so take neoznačene zadeve, ampak zelo take divje pa zelo lepe. Tam se vidi prisojnikovo okno mogoče. Tam, ko je, zdaj se ga česa ne vidi, ampak tam, ko je en tak jezik dol, tam naprej desno note prisojnikovo okno, ne, pa seveda to prisojnik, ne, ali pa prisank, ne, zdaj kakorkoli že vzamemo. Tam, ko je mečkan gor megle je razor, ne, potem imamo pa tlele, dober, da, to so taki manj znani vrhovi, ne, mogoče zdaj niti ne v smoto, a ne, pol tale je škrlepica, ne tam, ko so oblaki gor, ampak levo tam, ko so oblaki, ne. Ta višja, ne, ko ima zelo take stene dol, pa grape. Kjera špik? To je škrlepica, ne. Sedmi. Pa so pa vzat rokavi, ne. Tole travanka, pa do tistega gostilna jelen, Sarnak, no, tista gostilna Sarnak, ki ima rdečo streho in pol prečno nazaj na srednji vrh. Ena taka lepa krožna. Kjera grapica? Tale. A, tatle. Ja, tatle. Sonce se smeji, smo spet veseli vsi, z naprtnikom in palico spet bomo vandrali.
Zahodno sonce je na pobodi, smo žena cilju si. Domašeš ganje jubica, ti željo oblaži. Pred kuću tu se zberemo, pod kokom že gori. Nisi vidio ti. Ja. Zdaj, toliko časa čaka da prije žena odmjera na mimo. Sam zmjera ima tu fintu. Prvo, ne, se dela kuda snema. Pole to, ne? Nema da koncentrira. Drži za porcijo, me dunka podiši. Odakliš si u senčici, takrat se ti zazdi. Na zdaj planinski raj prepeval bi vse žive dni. Mladi fantje in možin, mamice dekleta, na tanine vandrajo dolga, dolga leta. Dobra volja, sončen dan in vesela družba, na vse zgodaj tja v gore naj popeljete. Sončen dan in vesela družba, nam se zgodaj tja v gore naj popeljete. Zaj planinski raj pripeval bi vse žive dni. Ker toplo sonce se smeji, smo spet veseli vsi. Z nahrbtnikom in palico spet bomo vandrali. Ko sonce je na pol poti, smo že na cilju vsi. Na zdaj planinski raj pripeval bi vse žive dni. Mladi fantje in možje, mamice dekleta, na planine vandrajo dolga, dolga leta. Dobra volja, sončen dan in vesela družba, na vse zgodaj tja v gore naj popeljete. Dobra volja, sončen dan in vesela družba, na vse zgodaj tja v gore.